Ampak obtožbe so zelo hude, predvsem to, da se politični vrh sploh ne odziva na razkritje takšnih zločinov. Bom našel čas, ko bom odgovoril tudi na to, ampak rad bi ponovil. Danes sem tu zaradi prvorazredne teme in o drugorazrednih temah ne bom govoril. Evidence is strongly against, is hugely. Vendar so v rovih tudi ženske. To ne vemo, to naj raziščejo ljudje, ki raziskujejo. As far as I have studied the evidence. To ne vemo. Hvala lepa.